Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže. Začetek tedna in robe se je nabralo kar veliko. Zdaj, danes, kot sem obljubil že v petek, bom bolj temeljito obdelal Tarčo, kjer sta Tanja Fajon in Luka Mesec predstavljala kulce in govorila, kar sta pač govorila, vredno komentarja nedvomno, ker je veliko neumnosti. Tanja Gobec je imela zadnjo oddajo politično, kjer je gostila Ljudmilo Novak in Grošlja. O tem ne bom govoril danes, bom jutri. Ustavno sodišče je reklo, da če si sam napišeš zakone in potem kolješ, pobijaš, masakriraš ljudstvo, da je to ok. O tem bom govoril jutri. In sodišče je razsodilo, da če ti protestiraš proti fašizmu, lahko vandaliziraš, oziroma ni vandaliziranje, če pišeš po fasadi, lepiš letake gor in tako naprej, če se boriš proti fašizmu. Bravo, naše sodstvo je v K, ne bom rekel kaj, ampak gremo po vrsti, kar sem ostal dolžen, se pravi Tarča, Tanja Fajon, Luka Mesec. Govorimo o obsodbi totalitarnih režimov in zdaj Tanja Fajon začne moralizirati o domobrancih. Glejte, tu bi jaz mogoče dodala nekaj, zdaj, a se stranka SDS mogoče dovolj distancira od domobrancev, ki so v času druge svetovne vojne se borili na strani nacistične Nemčije. Se spomnim, nedolgo nazaj šel predsednik vlade za častno četo polagati tudi venec k spomeniku domobrancev. Tudi tu bi lahko mogoče delali kako ustavno presojo, če bi bili tako iskreni. Ja, če bi bili iskreni, bi šli delati ustavno presojo. Janez Janša je položil venec žrtvam komunističnega nasilja. Zdaj, kar tako označevati vse, ki jih je komunizem pobil za domobrance in sodelavce okupatorja, je ne samo perverzno, ne samo žaljivo, ne samo nepietetno, ampak je bolano. Ja, poznamo zgodovino, so bile skupine, grupacije, ki so sodelovali z okupatorjem, so bile grupacije, ki so skladno z ženevskimi konvencijami izvrševale oblast. Ja, in bile so, in teh je največ žal, nedolžni ljudje, ki se niso nikamor postavili, ki jih je nova, samozvana komunistična oblast pobila, zverinsko mučila in tako naprej, zato, ker se niso z njimi strinjali. In treba je razlikovati med klanjanjem Kidriču, Titu, Kardelju in ne vem kom še vse, med pieteto do žrtev, do ljudi, ki so padli v vojni. Eno je, ki so padli v vojni, drugi pa, ki so padli zaradi komunističnega režima. Ampak kakorkoli, vse žrtve, partizani, ki so padli, domobranci, belogardisti, neopredeljeni ljudje, vsi si zaslužijo pieteto. Vsi zaslužijo pošten pokop, vedeti, kje je grob, označen grob in tako naprej.
In lepo vas prosim, gospa Tanja Fajon, ne mešati teh stvari, ne tlačiti vse zaradi vaše ideologije, zaradi vaše politike v isti koš. In pokloniti se žrtvam, za karkoli so padli, ne more biti narobe. Ampak pustimo te mračne teme, gremo na bolj duhovite teme, ker Tanja Fajon je tako zelo konsistentna, bi se rekli. Ona ne govori neumnosti, ona ne negira samo sebe, ona je res intelektualka, poglejmo. Zdaj, če govorimo o stanju v državi, ne, lahko govorite krasni rezultati, visoka gospodarska rast, nizka brezposelnost. Ampak slika je drugačna. Ob visoki gospodarski rasti je zelo visoka inflacija in povprečni državljan je danes na slabšem, kot je bil pred letom dni. Povprečni državljan je danes zadolžen 20 tisoč evrov. Zdaj, Tanja Fajon je šla na področje ekonomije, z demagogijo. Ne? Lahko se hvalite z visoko gospodarsko rastjo, z nizko brezposelnostjo, slika je drugačna. Ne, Tanja Fajon, slika ni drugačna. Imamo visoko gospodarsko rast in imamo nizko brezposelnost in visoko zaposlenost. To je dejstvo. To, kar pa vi nadaljujete, imamo pa visoko inflacijo. Drži. Ampak bom postavil eno retorično vprašanje, gospa Tanja Fajon, ne zdaj vem, da gledate to oddajo, pa sedite, pa si pišete, da bi mi odgovorili, ne, mi odgovarjati, ni nobene potrebe. Ali bi bilo bolje, da imamo visoko inflacijo ob nizki gospodarski rasti? Hm? A to bi bila rešitev? Ob visoki brezposelnosti? Ne? No, potem ne govorite neumnosti. In visoka inflacija ni posledica slabega dela te vlade, ampak je posledica rasti cen energentov. Nafta, elektrika in tako naprej raste ne zaradi razmer v Sloveniji, ne zaradi tega, ker je naša vlada delala slabo, ampak ker je to splošen pojav. Ne bom šel vzel podrobnosti, zakaj in kako. In odgovor na visoko inflacijo, na katero nimaš sam vpliva, je visoka gospodarska rast. In visoka zaposlenost, se pravi, da imajo ljudje denar, da lahko to preživijo. Ampak verjetno prekomplicirano za vas, tako da gremo raje na Luka Mesca. On več razume, gotov. Ja, mislim, se tukaj je še precej stvari, ne, ki bi si jih dal naštevati. Pa povezave z neonacisti, pa rumenimi jopiči, pa podrejanje interesov slovenske države Madžarski, pa razprodajanje premoženja, pa tako naprej. Marske bi se dal tukaj najti. Zdaj, Luka Mesec govori o tej vladi, ne? Povezava z rumenimi jopiči. Prvič, te povezave ni med vlado in rumenimi jopiči, drugič, ne vem, kaj je spornega z rumenimi jopiči, to še zdaj nisem razumel. Podrejanje slovenskih interesov Madžarskim. Gospod Mesec, karkoli že ste, gospod tovariš, jaz ne bom rekel tovariš, ker na to ne pristajam, ker ste zlorabili izraz tovariš. Kaj je narobe? Kje vi vidite, da se Slovenija podreja madžarskim interesom? Na katerem področju? In razprodaja slovenskega premoženja Madžarom. Kdo to dela? To je delala vlada, v kateri ste vi sodelovali. Vlada Marjana Šarca je prodala Terme Lendava Madžarom. Vlade Marjana Šarca ne bi bilo brez Levice, brez Luke Mesca. Danes govoriti o tem, da slovenska vlada razprodaja slovensko gospodarstvo Madžarom, je laž. Ker prodaja ga komunistični sklad Jork Madžarom in, kakor je zdaj so zadnje informacije, niti ne bojo uspeli, ker bo država Slovenija uveljavila predkupno pravico. In bo prišlo premoženje nazaj v roke države Slovenije, 100%, jaz osebno se s tem ne strinjam, jaz mislim, da bi mogli turizem voditi tisti, ki ga znajo, ne država, ker država ni dobra v tem, ampak Luka Mesec, ne samo, da ste levičar, lejte, pač biti levičar se zgodi, lejte, ni greh, zdaj zahvaliti se pa s tem ni, vi se s tem hvalite. Ampak vi ste lažnivec.
ta vlada ne razprodaja slovenskega premoženja Mađarom. To so delale vaše vlade. Ok, gremo na Tanjo Fajon, ker da ne bom zdaj Luka Mesca čiste su, ker bom šele v nadaljevanju. Fajon? Ja. Vi ste nas predvsem zelo močno zadolžili, gospod Horvat. 20 000 evrov je do danes zadolžen vsak državljan. In treba je povedati, zdaj pravite radi, da se Slovenija je dobivala denar po izjemno ugodnih obrestnih merah. Ampak to ni specifika ali sposobnosti vlade. Vse države v evroobmočju so se lahko poceni zadolževale, ker je Evropska centralna banka posredovala. Zdaj se pa dogaja, da se draži hrana, da se dražijo energenti, da bo zaradi visoke inflacije šla tudi navzgor verjetno evropska oziroma obrestna mera in da bodo prizadeti ljudje in da bo ta denar treba odplačati. Ja, lejte, ko Tanja Fajon, predsednica socialdemokratov, govori o kreditih, ona res ve, o čem govori. In mi je všeč, ne, na koncu je ugotovila, to, kar smo si sposodili, bomo morali odplačati oziroma vrniti. Ja, dragi moji socialdemokrati, vi mislite vaše kredite vrniti? Socialdemokratska stranka je najbolj zadolžena stranka v Sloveniji. Mislim, da so dolžni nekih 700 000 evrov, že ne vem, od kdaj niso tega denarja vrnali za volitve unim, ki so jim delali. Pa to je poden od stranke, skoraj 10 let niso vrnali denara. Zapufani so do vratu. In Tanja Fajon gre na televizijo in govori, očita vladi, ki se je zadolžila, zakaj? Da je denar dala med ljudi po najnižji obrestni meri. In še nekaj, gospa Tanja Fajon, zaradi inflacije se obrestna mera ne bo dvignila. Se bo za nove kredite. Če jaz podpišem pogodbo za določeno obrestno mero, se ta ne spremeni, ker zaradi inflacije. Ne? Ampak pametovati o tem, kako se je vlada zadolžila, dejte, socialni demokrati, vi ste vodili vlado v času, ko se je država najbolj zadolžila. Ampak ste denar vrgli v banke, tajkunom in tako naprej. Ne ljudem. Karkoli si mislimo, karkoli mislimo o tej vladi. Upokojenci so dobili dodatek. Večkrat. 150 evrov, 100, 200, 300, različno. Zdaj bo prišel energetski voucher, 150 evrov, premal. Verjetno, da je premal. Ampak 150 evrov, ki jih SD, kulci, golob, nikoli niso dali. A razumete, dragi moji, v čem je razlika? Imate vlado, ki vam nekaj da, premalo, ampak vam da. In imate nekoga, ki nabija in kritizira vse, kar vlada dela, pa v življenju nič ni dal. Največ, kar dajo kulci, je laž. To je njihova valuta. Obrestne mere bodo rasle zaradi inflacije. Ne! Lejte, podpiše se pogodba, določi se obrestna mera, ki se ne spreminja. Ampak to ne razumete. In stranka, še enkrat, najbolj zadolžena stranka, ma dolžni ste več, kot boste lahko odplačali kadarkoli, niste plačali podizvajalce, ljudi, ki so pošteno oddelali nekaj za vas že, ne vem, 5 let, in vi boste pametvali o zadolženosti države. Ko da se je država prvič zadolžila v času te vlade? Zadolžila se je, denar je dala v gospodarstvo, ljudem, zaradi tega imamo malo brezposelnih, imamo visoko gospodarsko rast in nizke obrestne mere. Obrestne mere so bistveno nižje, kot so bile v času, ko je bila SD v vladi, ko smo plačevali po 6-7%, pa Lenka Bratušek pa to. Pa ne se hecati, ampak ne mezit, gremo naprej. Poznam zelo dobro ta sistem. Gotovo veste, koliko je pa zadolžen vsak Evropejec,
oziroma vsak evropejec iz evrskega območja. Bistveno več. Slovenija se je v teh dveh letih, v času najhujše krize, se je podpovprečno zadolževala in dosega nadpovprečne rezultate. Pika. Ampak veste, razlika je tudi v tem, da so se države, ki pa so se različno zadolževale, da mi lahko rečemo, so solidni gospodarski kazalci, ampak šele čez čas se bo pokazalo, ko bomo morali večje dolgove odplačati. Kaj? Tanja Fajon, gospod Horvat, vam korektno razloži. Ja, Slovenija se je zadolžila, vse države Evropske unije so se zadolžile, ampak Slovenija se je podpovprečno zadolžila, se pravi manj kot so se ostale države zadolžile in dosegla nadpovprečno, se pravi večje rezultate kot povprečje. In vi rečete, ja, ampak razlika je v tem, in zdaj mi, gledalci, prisluhnemo, kakšno modrost bo stresla ta gospa. Ja, različno so se zadolžili, ampak morate vedeti, da bo treba te kredite odplačevati in da, kaj je še rekla, da je zdaj, so gospodarski kazalci v redu, pa ne vemo, kaj bo. Kar neki. To ni argument. To je kar neki. Pa ne me spravi do tega, da bom začel misliti, da ste butasti, no? Nočem, ne želim tako razmišljati o ljudeh. Ampak obnašate se tako, kot da ste neumni in niste sposobni enega argumenta sestaviti. Se opravičujem. Evo, ampak gremo naprej na Luka Mesca. Ta je še boljši. Ja, zdaj najprej ta vladni EPP, ne, smo dobili potem, ko sem jaz rekel, da ti dve stranki nimata programa za volitve. In potem smo slišali te litanije o fenomenalni gospodarski rasti, pa rekordni zaposlenosti in tako naprej. In kako se je Slovenija celo razdolževala, kot je povedal gospod Horvat. Zdaj, dejstvo je, da vi ste, ko sem rekel, nimate programa, skočili nazaj, ne, in ste hoteli pokazati, kako ste dobro delali. A ga vi razumete? Ker je Luka Mesec rekel, da SDS in Nova Slovenija nima ta programa, sta ti dve stranki udarili z umazanim orožjem in sta rekli, imamo visoko gospodarsko rast in nizko brezposelnost. A res, gospod Mesec? Ne. To se ni noben zmislil, to je dejstvo. Dejstvo je, da imamo eno najvišjih gospodarskih rasti, kar je pogoj za blaginjo. To je dejstvo. In da imamo eno najvišjih zaposlenosti, največ ljudi dela v Sloveniji ever, ne eno, kadarkoli. Pa ne zato, ko ste vi rekel, da te dve stranka nimata programa. Mata program in tako naprej, ampak ste tudi v praksi dokazali, da sta nekaj sposobne narediti. Za razliko od vas, ker ste samo in izključno gobec. Samo kritizirati znate, v življenju niste nič naredili. Če uporabim uno, kaj jaša je nul. Ne vem, če rože zalivate, če jih, pa ste kaj koristnega naredili in se upravičujem. Sicer pa kot politik nič, samo ljubo škodo. Gremo naprej, Luka Mesec, profesor ekonomije, človek, ki vse ve in vse zna. Problem vaš pa je, da ste se navadili živeti, kot da je denarja neomejeno. In tale dohodninska reforma, ki jo želite izvesti, ne bo prinesla višjih plač. Ta dohodninska reforma bo prinesla nekomu na minimalni plači 20-krat manjšo povišico kot njegovemu menedžerju. Čakajte malo. Čakajte. Prvo, un del. Navadili ste se živeti, kot da je denarja neomejeno. Ne, to je vaša domena, gospod Mesec. Ampak ta neumnost, ki ste jo izrekel. Ali je neumnost, ali je laž, ali je pa neumna laž. Sam te tri možnosti sta. Plače ne bodo višje, v resnici bo samo delavec z minimalno plačo dobu nižjo povišico. Če bo dobu povišico, ki je nižja od njegovega direktorja, kar je precej logično, ne bo dobu više plače, ne bojo se plače povišale, gospod Mesec. Kaj govorite vi za ene neumnosti? Seveda, plače se bodo povišale, tistim, ki ima niže plače nekoliko manj, onim, ki ima više nekoliko več. Tako pač je v življenju. In jaz to zagovarjam.
Sam problem je v tem, da pri nas na odgovorne, na bolj zahtevne položaje ne prihajajo bolj sposobni. To je drugo, pa bolj pridni, pa tako naprej. To je druga debata, čisto širša debata. Ampak vi ste pa en navaden vosel. Če trdite, da plače ne bodo više, samo povišica bo manjša. Če bo povišica, bo plača višja. Pika. Pejmo na sodišče, gospod Mesec, vi ste vosel. Če tega ne razumete ali pa če to zavestno govorite. Evo, gremo naprej. Luka Mesec. In ta menedžer, če ima še kakšna stanovanja v lasti, bo pri oddajanju teh stanovanj plačeval praktično polovico nižji davek na najemnino, kot ga plačuje zdaj. Glejte, zdaj pa nekaj, da se zmenimo enkrat za zmeri. Davek na najemnino stanovanj je dvignila Šarčeva vlada. Tako krat dva skor. In kaj je bil rezultat? Zdaj pa nehite vi, socialisti, komunisti, karkoli že ste, pečeni levičari ali pa karkoli hoče biti progresivci, nabijati neumnosti. Imamo najemnino, 500 evrov. Oziroma, unko ima stanovanje, ker lastnik stanovanja reče, jaz hočem dobiti 500 evrov ven. Zdaj si izmišljujem številke, da me ne bote lovili na izračune. Jaz hočem za stanovanje dobiti 500 evrov. Ker moram državi plačati 100 evrov, bo najemnina 600 evrov. In je najemnina 600 evrov, on dobi 500 evrov ven. Pol pride Luka Mesec, pa Tanja Fajon, pa Šarec, pa Lenka Bratušek, pa rečejo, zlobni lastniki stanovanj preveč služijo in zdaj bomo dvignili davek na najemnine. In rečejo, od zdaj naprej bote plačevali 200 evrov davka, ne samo 100 evrov. In kaj se zgodi? Kdo na tem svetu verjame, da najemnina ostane 600 evrov, unko oddaja stanovanje, plača 200 evrov davka in mu ostane samo 400 evrov? Ne! Najemnina se dvigne za 100 evrov. In najemodajalec, ki že tako nima za živet, da 100 evrov več in plačuje 700 evrov najemnine, unko pa oddaja stanovanje, mu pa ostane 500 evrov. In prav prekleto butast moraš biti, če misliš, da dvig davka na najemnine oškoduje one, ki so lastniki stanovanj. Ali pa, da bo un mu, ko oddaja stanovanje, ki je več ostal. On reče, jaz tokle hočem in bo najemnina nižja, če se zniža davek. To je pa v praksi. Gremo, Luka, naprej. Če bi bili na desnici fair, bi ljudi vprašali, ali želite za, ne vem, 30-50 evrov višjo plačo, vaš menedžer bo dobil 20-krat več, pa še avto, pa razdolženo najemnino, začeti plačevati osnovno šolstvo iz lastnega žepa, ker bomo tok denarja iz proračuna vzeli. Ne, pa to jaz ne morem več verjeti. Zaradi tega, ker bomo sprejeli zakon o dohodnini, kjer bo povečal plače delavcem, vsem, tudi menedžerju, ja, tudi menedžerju, ne, ker oni si ne zaslužijo, ali pa ne zaslužimo, zaradi tega bo šolo treba plačevati. Pa kakšen lažnivec ste vi? Ali pa pojma nimate? Ne bo treba šole plačevati, če bote imeli više plače. Dragi moji, pejte na volitve, volite tiste, ki vam ne lažejo, ne volite teh kretenov iz levice, kulcev, golobov in tako naprej. Ne tega volit, ki so kreteni, ki vas nategujejo in to močno. Ne bo treba plačevati šole, če bote vi dobili višjo plačo, če bo ta zakon sprejeti. Jaz garantiram, nič se ne bo spremenilo. Uf, sem se razjezil. Preveč, bom malo čajčka popil, gremo naprej. Direktno repliko. Glejte, jaz mislim, to je res zanimivo. Ne? Vi bi imeli nižje davke za 800 milijonov, pa više plače za milijardo pa pol. In pol vi rečete meni, da jaz ne vem, kaj je racionalna proračunska politika. Mislim pa malo morgen. No? Malo morgen, Luka Mesec, vi pojma nimate. Ne poznate, kako deluje ekonomija, kako deluje trg, kako deluje ekonomski sistem. Ne? Vi bi imeli za 800 milijonov evrov niže davke, mimo grede gre za 800 milijonov evrov, mislim, da v 3 ali 4 letih, in milijardo več stroškov. Prvič, hočete više plače, se pravi, treba to dvigniti. Drugič,
Ne morate zategovati ljudi do neskončnosti in jim je mat in jim je mat. Pa to so delali stari tirani, feudalisti, ki so preveč dvignali davke ali pa to, kar so mogli kmetje plačevati. Kaj je bilo? Grad gori, grof beži. In dajmo pogledati, kako konsistentno govorite. Ste za više plače, ste. Ok. Ste za večjo proračunsko porabo, ste. Ja, pa ste to, kar ste zdaj rekel, povedal narobe. Tako se bo zdaj slišal. Kar mi govorimo, je ves čas konsistentno. Pač mi smo proti zategovanju pasov, mi smo za više plače, vemo pa, da če hoče država delovati in če hočemo imeti brezplačne storitve, kot so javno šolstvo, javno zdravstvo, delujoč pokojninski sistem, je treba tudi davke plačati. No, evo, lejte, pa ste sam sebe ugriznil v rit. Pa to so akrobati so. Teli levičari so vsi akrobati. Jaz ne vem, koliko jim rata, da se tako pogosto sami sebe v rit grizejo. Se pravi, mi smo za više plače, mi smo za više davke in za več javnega. Prej ste pa kritizirali to vlado, ki želi znižati davke, da bojo više plače in več denarja porabiti v javno dobro. Hočejo to, kar vi zagovarjate, samo vi pravite, da to, kar ta vlada dela, je narobe. Ker enostavno ne razumete, da više plače pomenijo bolj konkurenčno gospodarstvo, pomenijo višjo produktivnost, pomenijo večjo potrošnjo in s tem večje prihodke davčne ob nižjih davčnih stopnjah. Ampak gospod Mesec, vi še ne razumete, da pobrani davki niso odvisni samo od davčne stopnje. Vi ste na nivoju neandertalca, še ni znal številka, ampak ne vem, nekega nerazvitega človečka, ki vidi visoka davčna stopnja, pomeni veliko davkov pobranih. Ne. Visoka dodana vrednost, visoka proizvodna pomeni veliko pobranih davkov ob ne nujno visoki davčni stopni, ampak to je verjetno prekompliciran, da bi vi razumeli. Nizka davčna stopnja ne pomeni nizke davčne prihodke. Pejte nazaj malo na faks študirati. Gremo raj na Tanjo Fajon, ki pa, ajde, da ne bomo mačisti. Skrbi me ta izraz socialistične eskapade, ker se mi zdi, da 3/4 Slovenk in Slovencev potrebuje socialno državo in potrebuje demokracijo. Socialno demokracijo, če rečem. Vi ne razlikujete med socialističnimi in socialnimi. In nehite ga srat, spoštovana gospa Tanja Fajon. 3/4 Slovencev potrebuje socialno državo. Če je to res, smo mi čist narobe zastavili to državo. 3/4 Slovence ne sme potrebovati socialne države, ker more za svoje pošteno delo dobiti takšno plačo, da sociale ne rabi. Tako bi moral biti. Pa 1/4, ki jih rabi, ni problem jim dati. Ampak to ni socializem, to je socialna država in to je ogromna razlika. Socializem je to, kar vi zagovarjate, vsi enaki. Vsi enake potrebe, vsem enako, delaš, ne delaš, ležiš doma, garaško, črna živina, vsem enak. Tanja Fajon, z vašimi 15 do 17 tisoč evri na mesec, ne pametvate v socialni državi, lepo prosim. Evo, zdaj sem pa na koncu, za konec pa samo še, evo, Tanja Fajon, zakon o dohodnini je škodljiv. Ajde, Tanja Fajon, da vas slišimo. Ko govorimo o zakonu o dohodnini, je zelo škodljiv. Škodljiv zakaj? Ker bo dal tistim, ki so danes že bogati, še več. Tisti, ki pa imajo malo, pa bodo še vedno imeli malo. In bo dal tistim več, ki imajo danes več kapitala ali dohodkov in tistim, ki imajo več nepremičnin. Naj dam en primer, če dovolite. Tisti ljudje, ki imajo lastniki druge, tretje nepremičnine, bodo za davek od najemnine morali po novem plačati bistveno manj, 27 in pol bodo prišli na 15. So to res ljudje z drugo, tretjo nepremičnino, ki so prvi, ki si zaslužajo plačevati manj. Tanja Fajon, jaz sem danes že razlagal.
lahko vi šopate ljudi, da bodo nižje davke plačevali tisti, ki so bogati. Razliko v stopni obdavčitve najema nepremičnine plačajo najemo jemalci. Če je visok davek, ga plača najemo jemalec. Formalno, tehnično ga plača najemodajalec, tisti, ki oddaja stanovanje. Razliko med visokim pa nizkim pa plača najemo jemalec. Pa zato ni treba biti Einstein, da bi to razumel. Ampak vi se grete floskole. Zakon o dohodnini je slab, ker bo dal bogatim. Zakon o dohodnini bo dal tudi tistim, ki imajo malo. Vsem bo dal. Vsem. Ne bo dal vsem enako. Ampak, a smo res na tem nivoju, naj sosedu krava crkne? Ker če bo sosed dobil 50 evrov, jaz pa 30, nočem 30 evrov. A dejte no mirno. Drage državljanke, dragi državljani, to je bilo za danes vse. Vidimo se jutri v živo. Hvala lepa in lahko noč.